zjutraj nameravava z možem stopiti do notarja, kjer se bo to notarsko prišteval, naredil zapisnik, podpisi se bodo pri notarju deponirali. In tudi tega tipa je za uradnim podpisom pozovemo, ponovno pozovemo, da odreagira ob tako velikem številu. Dobro, ampak kako boste pa županje sestavili? Zapisnikom. Zapisnikom, tako, s tem zapisnikom.